Vira. Prosimo te za svetega očeta Frančiška, da bi s tvojo pomočjo še naprej modro vodil sveto cerkev. Prosimo te za škofe, duhovnike, redovnike in redovnice, da bi bili dobri oznanjevalci tvojega nauka. Prosimo te za naše državne voditelje, daj, da bi delovali povezovalno in v dobrobit vseh državljanov. Prosimo te za našo domovino, daj, da bi v njej vladal mir, pravičnost in blaginja. Prosimo te za vse pokojne, ki so svoje življenje darovali za domovino, še posebno pa te danes prosimo za Zvonata in Mirota, daj, da bi pri tebi uživala večno ljubezen. Prosimo te za vse, ki so v času osamosvajanja Slovenije izgubili svoje najdražje, daj jim tolažbe in notranjega miru. In še po osebnem namenu, prosimo Gospoda. Gospod, usliši vse te naše prošnje, tudi tiste skrite v srcih, ki niso bile izrečene na glas, to polagamo na oltar po Kristusu našem Gospodu.